Konec minulega tedna se je v Semiču zbralo 70 mladih likovnikov in njihovih mentorjev, udeležencev 31. belokranjskega ekstempora, ki ga je tokrat pripravila Osnovna šola Semič ob pomoči tamkajšnjega društva likovnih umetnikov. Naš letošnji motiv je razglednica Semiča, kar pa ne pomeni, da mladi likovniki, te naši ustvarjalci, slikajo samo ta pogled na Semič. Tukaj je možno poiskati motive, te res arhitekturne objekte v tej okolici, lahko se podajo pogledati kakšno zidanico. Če pa jih zanimajo naravne znamenitosti, imamo tu izredno lep izvir reke Krupe, tudi tam, da nas delajo. Čeprav jim je ponagalo vreme, se udeleženci tradicionalnega belokranjskega ekstempora niso pritoževali. Vse teče lepo, malo nas dež sicer moti. Ampak dobra volja je najbolje, ste slišali ali boste slišali od naših otrok, njih nič ne moti to preveč. Nekateri so se lotili slikanja kar pod dežnikom, drugi so poiskali nadstreške in kozolce, tretji pa so si svoj prostor našli v muzeju in kulturnem centru. Sprehodili smo se po Semiču, naredili en krog, pozvali okolico, tisto, kar nam je palo v oči, smo na hitro narisali, potem so prišli sem notrno, pa tle zdaj izdelujemo po svoje. Glede na to, da je naravnih in arhitekturnih motivov v Semiču in njegovi okolici veliko, so na lesenih podlagah, ki so jih za vse mlade umetnike pripravili organizatorji, nastajala zelo različna dela. Ta center je lep, tudi narava je lepa, te hribi njihovi so lepi, gorice bi rekli sicer ne, belokranjci ne, trtja njihova so lep, tako da motivo res ne manjka. Mlade likovnike iz Metlike je najbolj navdušil trg v središču Semiča. Tisti vodnjak, ta zvonik, stare hiše. In zdaj je skica nastala, zdaj se lahko preseliš tudi noter, kaj? Ja, zdaj bom začel barvati s temperami in upam, da bo kmalo nastala lepa slika. Le meter stran je pod njenimi prsti nastajala popolnoma drugačna slika. Nastaja cesta in ob njej hiše in posebej ta zanimiva gostilna, živo strož. Torej v Semiču ne manjka motivov, kaj? Ne, zelo veliko jih je. Domačinka Špela Štukelj pa se je odločila, da bo naslikala Semiški kulturni center. Zato, ker so lepe barve. Več, tudi oblaki me taki so lepi, pa se ni čist isto, ampak je dobro, pa rumena paše, potem z oblaki pa ta zelena, pač zelo dobro se odloči za te barve na kulturnem centru. Bodočo vzgojiteljico Loreno pa je bolj pritegnila stara hiša. Tukaj bom naredila staro hišo, ki sem jo videla v poti, ko smo se sprehajali po Semiču. Kljub slabemu vremenu pa zgleda, da bo nastala odlična dela, vsej kakor je zastavljeno. 24. oktobra jih bodo razstavili v Semiškem kulturnem centru. Slike potem krožijo po vseh osnovnih in srednjih šolah, iz katerih prihajajo udeleženci. Do sedaj smo imeli to samo belokranjski ekstempor in to je naša tradicija. Vse šole belokranjske, tako osnovne kot obe srednji šoli, se vedno udeležijo in tudi letos tega ekstempora. Letos pa smo k sodelovanju povabili tudi šole iz UNESCO središča Pišeca, ker smo Semiška šola je UNESCO šola in vesela sem, da se je kar nekaj šol odzvalo temu vabilu in prav tako danes ustvarjajo tukaj v Semiču. Sama Bela krajina oziroma bolj natančno Semič ima čudovite eksterjerje, dvorišča. Mi smo se tule znašli na tej lepi domačiji. Sicer pa so nam vsi mladi likovniki in njihovi mentori zatrdili, da se z veseljem udeležujejo ekstempora, saj v šolah pogrešajo več likovne vzgoje. Prihodnje leto se bodo zbrali v Črnomlju.